kaj bo vaša prioriteta, zakaj se boste prizadevali naslednjih 5 let v Evropskem parlamentu? To rad bi delal na tistih področjih, ki so nekoliko močnejša, kjer gre za skupno evropsko politiko, tam, kjer se tudi deli neveč denarja, recimo, kjer tudi se sprejemajo najmočnejše odločitve, to pomeni na področju kmetijstva, proračuna, morda tudi gospodarstva in poznanje politike. Rad bi pa seveda delal tudi na področju izobraževanja, mladine in športa, torej na tistih področjih, kjer sem kot predsedujoči sveta Evropske unije lansko leto že pridobil pomembne izkušnje, ne samo lansko leto, ker smo imeli tudi 2 leti priprav in skupnega sopredsedovanja, ampak vendarle tudi mehke politike, torej tiste, ki niso skupne, ki se zgolj koordinirajo, so pomembne pri oblikovanju neke evropske strukture in nasploh evropske zavesti.